Ljubiteljice in ljubitelji kasaškega športa, tretja točka sporeda, pokrovitelj Ljutomerčan, avtoštart za 3 do 14 letne slovenske kasače z zaslužkom do 4000 evrov. Poglejmo k štartnim pozicijam. V prvi vrsti za štartnim avtomobilom od znotraj nazven stojijo 1 Arrive Star, 2 Jolanda, 3 Pussycat, 4 Leo Den, 6 Delfina, 7 Dante MS in 8 Rosso. V drugi vrsti 10 Stalon, 11 Anakin, 12 Gingersnap in 13 Pinter. Takšen je razpored 11 udeležencev tretje točke sporeda pod pokroviteljstvom Ljutomerčana. Nas pa do štarta loči še slabih 100 metrov. In štart je dan. Štart je dan, tam iz zunanje pozicije Dante MS z Brankom Sršenom. Dante letos nismo videli kasati, bil je poškodovan v lanski sezoni, sicer kot šestletnik, pa je stopil na hipodromske steze pozno in zabeležil 6 zmag, 2 drugi in 1 tretje mesto. Dante vodi tole dirko, drugo mesto pa trenutno drži Delfina z Boštjanom Plečkom v sulkijo. Potem pa vsa ostala smetana te dirke za njimi, nekoliko slabši štart zagotovo za Stalona. Številka 11 Anakin z Robertom Hrovatom diskvalifikacija. Številka 11 Anakin diskvalifikacija. Ja, vodečemo Dante OMS pa se sedaj pridružil Pussycat MP z Milanom Prašnikarjem. Na zunanjem robu, na notranjem robu še vedno dobro kasa Delfina. Prva dva pa nekaj prednosti. Ob bok Delfini pa Rosso s Francem Cimermanom. Iz ozadja pa prihaja Dušan Zorko z Pinterjem. Pinter in Dušan Zorko tam prebijata tretjo pozicijo, vodeča 2, 1-16-1. 1-16-1 za Danteja in ob boku Pussycat MP, to sta še vedno vodeča. Dante se malce otresel Pussycat MP-ja, iz ozadja prihaja Pinter z Dušanom Zorkom, gneča tam, tudi Leo Den z zlato čelado, Joška Sagaja mlajšega je tam blizu, na notranji strani zaprta tudi Delfina v ciljno ravnino kot prvi Dante, ampak sedaj se bo vrčel tisti pravi silovit finiš in pritisk, ali Dante lahko dobi tole dirko v prvem nastopu letošnje sezone, po lansko leti 6. zmaga, po zonani strani pa Leo Den. Leo Den v galopu, Pussycat MP pa slavi, Milan Prašnikar je visoko dvignil bič in naznanil že kakšni 20 metrov pred ciljem, da dobiva tole dirko.